Aleks Pihler, reprezentančni odmor je prinesel tekmo z Lokomotivo, kjer ste dobili priložnost tudi tisti, ki v prvenstvu morda igrate malce manj in jo izkoristili, zmagali z 2-0 v cena tekme. Ja, lahko rečem, da je bila to ena zelo težka tekma, predvsem z fizičnega vidika, ker nam, ki ne igramo, se sigurno pozna, da pač nimamo te minutaže in je težko zdržati vseh 90 minut. Zmaga z 2-0. Vedeli smo, da je Lokomotiva zelo dobra ekipa in mi smo dali vse od sebe in na koncu nam je pač uspelo, da nam zasedi zmago. Konkurenca v ekipi je huda, Luka Elsner nekako računa na standardne igralce, vi poizkušate priti v to 11-terico, verjetno je vam mladim igralcem kar težko si priboriti to mesto. Ja, to je en položaj, v katerem se ni pač lepo znajti, ampak na vsakem treningu je potrebno dati vse od sebe in bo že prišla ta priložnost in ko bo prišla, jo je potrebno izkoristiti. Kako Luka dela z vami, mlajšimi igralci, je poln predlogov, poln nasvetov? Ja, vsak trening dobimo nove ideje, nove zamisli in lahko rečem, da je stanje zdaj precej lažje sodelovati s tem novim trenerjem in mi smo s tem zadovoljni. Kmalo bo tudi konec jesenskega dela, sledi malce odmora in potem lahko rečemo nek začetek zničle, kjer si boste igralci lahko znova priborili mesto tudi v prvi enajsterici. Ja, potrebno se bo dobro najprej spočiti, potem pa pripraviti na novo del sezone. Je pa sigurno tiste obdobje priprav, ena priložnost, da tudi mi se dokažemo ponovno in dobimo mesto v prvi ekipi. Najlepša hvala, srečno. Hvala.